Erik. Oh, Katja. Oh, Erik. Oh, Katja. Oh, Erik. Nekaj ti moram povedati. Špija se je zbudila iz kome? Ne. Marko in Tanja sta ugotovila, da sta brat in sestra. Ne. Mitja je ostal od mrtvih. Ne. A ti lahko že povem? Povej. Noseča sem. Kaj? Noseča sem. Noseča si. Noseča sem. Noseča si. Bojan. To je nemogoče, Katja. Saj si vendar devica. Čudež. Ja, čudež. Erik, kaj počneš v spalnici moje zaročenke? Postelja škripa. Ja, prišel sem privit vijake. Si že šla k zdravniku? Ja, bila je pri meni. Doktor Ifigeni. Pozdravljena. Imam rezultate testa nosečnosti. No, je noseča. Ne, jaz sem noseč. Lažete, doktor Ifigeni. V resnici sem jaz noseč. To je laž, Erik. V resnici sem jaz noseč.